Živijo tukaj Valentin. Pred nekaj dnevi sem se udeležil konference z naslovom Zeleni prehod v krožno gospodarstvo, ker je predstavnik Snage Maribor pokazal, kako so opremili novo sortirnico odpadkov, tako da lahko zelo učinkovito ločujejo frakcije, da se potem lahko čim bolj koristno reciklirajo. Govorili smo tudi o oceanu plastike, torej območje sredi oceana, kjer se kopiči ogromna količina plastičnega materiala, ki ga prinese veter, tokovi rek in potem morski tok. Vse to kopiči predvsem na določenih območjih. In ti plastični odpadki, predvsem plastične vrečke, so embalaža za zelo kratko življenjsko dobo. Pravijo, da 15 minut je povprečna življenjska doba ene plastične vrečke. In nekaj plastike plava na površini, ampak to je samo ena petina plastike. Ostale 4/5 pa so pod gladino vode. Kaj ta plastika pravzaprav simbolizira? Podobno kot ustvarjamo škodljive odpadke, ki povzročajo dolgoročne probleme tam zunaj, podobno imamo tudi v sebi te škodljive odpadke. Govorim o miselnih vzorcih. Naš um je sestavljen iz zavedne plasti, torej obstajajo določeni vzorci razmišljanja, ki se jih zavedamo. Precej vzorcev je pa na podzavedni in nezavedni ravni našega uma. In recimo, da je to nekako v razmerju teh vidnih in nevidnih plastičnih odpadkov v oceanu. Se pravi, tistih miselnih vzorcev, ki se ne zavedamo, jih je recimo tam okoli 4/5. In pohvalno je, da se izvajajo družbene spremembe, da se govori o prehodu na krožno gospodarstvo, o tem, da bi proizvajali čim manj odpadkov. Gre pa tukaj samo za osredotočanje na neke zunanje posledice našega obnašanja. In na tej konferenci sem pozval, da bi ljudje začeli enako količino časa, kot ga posvečamo sedaj reševanju teh zunanjih problemov, da bi posvečali predvsem preobrazbi naših lastnih škodljivih miselnih vzorcev. Kajti z odpadki ravnamo malomarno, ker nam določeni miselni vzorci tako narekujejo, ker enostavno smeti kar včasih odvržemo, ker smo ali preveč utrujeni, ali morda celo pijani, ali jezni, kakorkoli, niso važni vzroki. Vsekakor pa, kot vidimo, precej ljudi neodgovorno ravna z odpadki. In koristno bi bilo, da bi se za enako zavzetostjo in zagretostjo na državni ravni pozivalo tudi k spremembi miselnih vzorcev ljudi. Da bi te škodljive miselne vzorce,
ki povzročajo dolgoročne probleme, začeli najprej seveda ozaveščati, da jih potegnemo na površino, da jih vidimo, potem, da jih ugotovimo, se pravi, da znamo ločevati med, recimo temu, razgradljivimi odpadki ali miselnimi vzorci, torej tistimi, ki so neškodljivi za okolje, in pa tisti, ki so škodljivi, ki so trdovratni, ki povzročajo dolgoročno škodo v okolju. In podobno, kot je recimo Snaga Maribor zgradila vrhunsko sortirnico odpadkov, obstajajo spletni tečaji, ki so namenjeni za tako rečeno sortiranje miselnih vzorcev. Pred 7 leti sem spoznal skupino z imenom Destiny, ki je naredila odlične spletne tečaje, imenovane Destiny Eye Process. In uvodni tečaj z imenom DIP Light je povsem brezplačen. Takoj se registriraš, odpre se ti prva lekcija in kljub temu, da je brezplačen, ti je dodeljen živi mentor. Torej oseba, ki že vrsto let sama izvaja proces preobrazbe lastnih miselnih vzorcev. In kljub temu, da je ta tečaj brezplačen, je izjemno obsežen, kajti vsak dan se ti odpre ena kratka lekcija, ki ti vzame okoli 15 minut časa. In če vsak dan redno izvajaš te lekcije, zaključiš ta tečaj v roku pol leta. Pozivam torej vse ljudi, ki želijo biti odgovorni, da se opišejo na vsaj ta brezplačni uvodni tečaj DIP Light in da začnejo sortirati svoje lastne miselne vzorce ter odstranjevati iz sebe tiste, ki so škodljivi. V uradni psihološki znanosti, ki jo učijo na filozofski fakulteti, psihologija, psihoterapija, tam se zelo malo razume, kako deluje človeški um. Te tečaji pa so zgrajeni na osnovi zelo globokega razumevanja delovanja človeškega uma. In načini, kako ozavestiti, prepoznati in odstraniti škodljive miselne vzorce, so zelo preprosti. Izjemno preprosti, čisto vsak jih lahko uporablja, samo potrebno se jih je naučiti in jih potem seveda uporabljati. Smeti znotraj našega uma ne bo mogel odstraniti nihče drug, razen nas samih. To seveda zahteva potrpežljivost, potrebno si je vzeti čas, ampak ko enkrat začnemo z odstranjevanjem teh škodljivih miselnih vzorcev, ko se tega navadimo, postane to nekaj zelo preprostega, nenapornega. Vabim vas, da si v opisu tega videoposnetka poiščete povezavo na spletni tečaj DIP Light in se priključite mednarodni skupini ljudi, ki izkazujejo resnično odgovornost do okolja s tem, da intenzivno delajo preobrazbo lastnih miselnih vzorcev. Med njimi sem seveda tudi jaz, ki ta proces izvajam že 7 let, preko javnega pisanja spletnih dnevnikov, tako v slovenskem kot v angleškem jeziku. In tudi do mojih blogov lahko dostopate preko te povezave. Hvala lepa za posluh in nasvidenje.